Dobar dan, vidim sem skupaj. Najprej čestitke novem predsedniku vlade, gospodu Janezu Janši, pri naši izvolitvi. In njemu, vladi, ki bo izvoljena, želim res uspešno delovanje, kajti to je dobro za našo državo. Mi kot največja opozicijska stranka v pozitivni Sloveniji bomo v skladu z našimi načeli podpirali vse dobre projekte in pa bili priča do tistih, ki bi menili, da niso dobri za razvoj države. Meni je žal, da je prišlo do zapleta pri predstavitvi novega zakona o vladi. Predlagali smo, da se doda ministrstvo za kulturo in da se nazaj predstavi tožilstvo po pravosodje. Če bo to uresničeno, bomo tudi to podprli, tako da pokažemo našo konstruktivnost. Še enkrat se vidim vse dobro. Dokaj boste pustili, da se to spremenili, oziroma zdaj boste vložili, in še nekaj me zanima. En glas je danes bil proti, ki so ga pričakovali, da bo za. A je to mogoče potrditev tistega, kar ste napovedovali, možnost 48 glasov za vas? To je zelo zanimivo. Zadnjič, da vam dva glasova proti, ne, ali pa primanjkljaj, danes je en glas primanjkljaj, da mi to morate ljubi tudi. Jaz sem obakrat glasoval tako, kot sem isto in lahko tudi povem, kot sem glasoval. Ampak čakali bomo v bistvu ta teden. Jaz sem na novem predsedniku vlade predlagal, da dosežejo koalicijski dogovor za ta dva popravka. Mislim, da če opozicija predlaga eno ministrstvo več, da imajo dobro razlog, da naredijo, da vrne kulturi svoje mesto. Če se spominjam dobro, v času predvolilnih nastopov smo tudi mi kot stranka, ki smo obetali največje število ministrskih mest, 11. Drugi vsi 12, če se pravim, če mi spominjam vara, 8, 9, 10. In jaz mislim, da te dve stvari bomo počakali, da vidimo, če bo vzel komisijski sporazum, predno načne bile zakon o vladi, sicer bomo šli v tisto presojo, ki smo jim povedali. Še nekaj? Hvala lepa.